Dober dan in pozdravljeni v 27. epizodi odgovori na vprašanja o AEQ pristopu. Danes bom odgovoril na 3 vaše vprašanja, ki sem jih dobil na mail. Upoštevajte tudi, da med tam časom, ko dobim vprašanje, pa da odgovorim na vprašanje, lahko mine tudi mesec ali 2, ker je vprašanj dosti več, kot je pa na razpolago časa za odgovore. Prvo vprašanje je, že 6 let imam težave z dvojnim vidom, diplopijo. Odpravil sem vrsto pregledov pri okulistu in nevrologu, vse mogoče preiskave, MRI možganov, možganskega žilja, vratnega žilja, vse je bilo BP. Nihče ne zna povedati vzroka za po domače povedano škiljenje, ki se mi pojavlja v epizodah od 1 do 10 minut večkrat letno, nenadoma in povsem nepričakovano. Pojavil se mi je tudi že med vožnjo avtomobila, na sestanku in med branjem knjige, situacije so bile res zelo različne. Zanima me tvoja razlaga skozi AEQ metodo. Osnovni skupen imenovalec ljudi, s katerimi sem delal in so imeli težave z škiljenjem oziroma z enakostjo usmerjenosti pogleda, je bilo to, da niso mogli skozi pogled izraziti jeze, besa ali gneva. Se pravi, močnih čustev, ki bi jih z jasnim in direktnim pogledom drugi osebi v oči dali s pogledom vedeti, kaj čutijo, kakšna čustva imajo in jasno izrazili čustva skozi ta pogled. In v takih primerih je potem prišlo do zamaknitve enega od očes, zaradi tega, da očesa več nista oba mogla hkrati gledati v isto smer, v isto točko, da se oseba ne more osredotočiti in pogled usmeriti v eno piko, se pravi, običajno v oči druge osebe, in s tem izgubi moč, se pravi, izgubi sposobnost jasnega pogleda. Drugo pa je, da se tudi ljudem, ki ne škilijo, upira, imajo odpor pogledati v oči osebi, ki škili. In na tak ima recimo neusmerjen pogled. In v obeh primerih se zgodi to, da se potreba ali način gledanja, ki lahko pokaže jasna čustva v pogledu, zmanjša in je potem zaradi tega seveda tudi neučinkovito in oseba lahko to notranjo agresivno energijo, ki jo ima v sebi, v bistvu obdrži v sebi in jo zadrži v sebi ter z njo ne vpliva s pogledom na okolico. Podobna je situacija tudi z jecljanjem, samo da pač jecljanje vpliva na verbalno izražanje, škiljenje vpliva pa na izražanje čustev in vpliv skozi kinetično energijo na okolico kot tako. Tako da AEQ metoda v bistvu razlaga škiljenje s tem, da se ne da, ne sme ali ne zna izraziti močnejša čustva skozi pogled, in škiljenje to zelo konkretno omejuje in s tem pomaga osebi, da tisto, kar ima noter v sebi, tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, s pogledom ne more urediti in ne more primerno vplivati na okolje. Seveda se pa potem zgodi tudi to, da je taka oseba manj učinkovita v reševanju težav, težje tudi jasno vidi se, težje se tudi osredotoča na probleme, se pravi probleme slabše vidi, ima manj jasno sliko in seveda zaradi tega lahko tudi lažje prenese toksično okolje, kronično toksično okolje, kroničen nered, ki ga ima pač v okolju, v katerem živi. Seveda za tako, sicer je res, da izkušnje do zdaj, ki jih je bilo več 10 z škilovostjo, sem imel samo z ljudmi, ki
škilovost razvili že v otroštvu. V vašem primeru je to prišlo kasneje, tako da tukaj bi bila možna tudi preobremenjenost, se pravi preobremenjenost možganov, ki zaradi tega pri katerem potem pride do pojava dvojnega vida, ker se v bistvu sliki iz obeh očes, ki prihajata v zadnji del možganov, v zavesten del zadaj, v center za obdelavo vidnih signalov, se pravi signalov, ki prihajajo iz očesa, ne zmore združiti obeh slik v eno in se pravi v bistvu dobimo epizode dvojnega vida. Tako da tukaj zdaj je težko reči glede na vprašanje, kaj točno, ali govorimo o škiljenju, ali govorimo o dvojnem vidu, ali se menjuje oziroma prekriva. Zdaj v tem drugem primeru je seveda tukaj govorimo tudi o izčrpanosti, izgorelosti, kronični utrujenosti in temu, da je oseba kronično neučinkovita v urejanju težav, ki jih, čeprav jih jasno vidi, potem ne zna, ne more ali ne sme tudi primerno urediti in odpraviti, in seveda se potem kar naprej ponavljajo eni in isti problemi. In če se nekom problemi pojavljajo in probleme rešuje skozi distres, se pravi, da je neučinkovito reševanje problemov, potem je en od načinov, da ustvari neko vsaj navidezno urejenost ali pa iluzijo, senzorno-motorno iluzijo, da stvari niso tako slabe, kot so v resnici videti slabe, ta, da poslabša kvaliteto svojega vida, in tukaj se potem lahko pojavi cela plejada težav z vidom, od suhih oči do sivih zelenih mren, astigmatizma, kratkovidnosti, daljnovidnosti, povišanega tlaka v očeh, odstopanja mrežnice, preobčutljivosti na svetlobo in podobne stvari, ki v bistvu kažejo na to, da je potreba po spremembi funkcije vida dovolj močna in dovolj pogosta, da postaja vedno bolj kronična, in iz kronične potrebe po spremembi funkcije vida lahko seveda potem pride tudi in pride običajno do kronične spremembe strukture oči ali pa samega vida kot takšnega, ne. In zdaj v vašem primeru je verjetno tudi podobno, ne, ker zdaj tukaj, če govorimo o dvojnem vidu oziroma škiljenju, govorimo o spremenjeni funkciji oči, ker se pravi, normalna funkcija človeških oči je, da imamo jasen vid, da imamo vid, s katerim lahko opazimo problem, opazimo situacijo, opazimo težavo že dovolj zgodaj, se pravi, ker pač vid je v bistvu čutilo, ki deluje tudi na daljavo, seveda lahko tudi na blizu, ampak namenjeno je predvsem temu, da pravočasno opazimo, kaj nas čaka v bližnji ali tudi malo manj bližnji prihodnosti, in potem na osnovi tega, kar vidimo, spoznamo, kje smo, kaj se dogaja, kaj se bo zgodilo, kaj moramo narediti, kaj moramo spremeniti, da bi lahko dosegli, da bi se lahko primerno v sedanjosti pripravili na prihodnost, in potem, ko pride do tega, da je potrebno problem rešiti, ga tudi rešujemo. In seveda zdaj, če je oseba v reševanju problemov učinkovita, potem tudi nima težav z samim vidom, ker jo ni strah, nima odpora, se ji ne upira videti jasno in pravočasno problem, ker pač ga lahko, ker ima izkušnje, ali pa živi v okolju, ki zna probleme dovolj učinkovito urejevati, in zato osebi ni potrebno zapirati oči pred problemi ali pa gledati stran od problemov, ker je seveda lahko tudi vzrok za težave z vidom, kot jih navajate v vprašanju. Sam sem imel recimo
pred leti, tega je koliko zdaj, 10 let nazaj, -3 pa -3,5 dioptrije v enem in na drugem očesu, in takrat v bistvu sem si zelo pogosto zakrival oči pred problemi in tudi sem bil v reševanju lastnih problemov bistveno manj učinkovit kot pol kasneje, najprej z učenjem somatike, potem z učenjem in sam sem se učil in potem učil druge klinično somatiko, potem pa še bolj, ko sva z ženo razvila AIQ metodo, pa potem AIQ dihanje, pa AIQ odnose, in se je skladno s tem tudi dioptrija začela spreminjati v očeh, tako da danes imam na enem očesu -0,25, na drugem pa -0,35 je bilo nazadnje, ko sem šel prečekirati. Teda očal v bistvu ne uporabljam ali pa zelo redko, oziroma uporabljam jih samo takrat, kadar pričakujem, da me bo nekaj zelo močno utrudilo kot tako. In zdaj podobne izkušnje imam že s kar nekaj strankami, ki so v bistvu te zadeve reševale. Sicer nisem imel nobenega primera, da bi se osebi škiljenje, ki ga je imela, ki ga je razvila v otroštvu, potem z uporabo AIQ-ja odpravilo, čeprav je prišlo do dviga čustvene zrelosti, je težava z očmi ostala. So se pa bistveno omilile in izboljšale druge težave, ki jih je oseba imela samo po sebi. Zdaj, v vašem primeru, glede na to, da se je to zgodilo kasneje in da ni kronično, kronično se ponavlja, ni pa stalno prisotno, vam pa mislim, da se z AIQ-jem tukaj da pomagati, ne morem vam pa to seveda zagotoviti, ker je lahko zelo različno. Treba bi bilo videti, kakšni so dejansko globoki vzroki, zakaj se to pojavlja, kaj se je zgodilo z vašim očetom po njegovem življenju, ko je bil star 6 let manj kot ste vi zdaj, ker imate že 6 let težave z dvojnim vidom. Prav, tukaj je veliko različnih stvari, ki so v igri, ampak v vsakem primeru je težava povezana s tem, da vi in okolje ne prenesete ali pa ne želite, ne potrebujete ali pa nočete jasnega pogleda in direktnega soočanja s stvarmi, zaradi tega, ker bi se potem v bistvu videli, da je stanje takšno, kakšno je, in hkrati opazili svojo nemoč, zato je potem z vidom potrebno manipulirati na podzavestni ravni, da ostane nejasnost in s tem v bistvu lahko nadaljujete z določeno čustveno zrelostjo živeti naprej. Drugo vprašanje. Spremljam vas že vrsto let in sem navdušena nad vašim pristopom in znanjem. Hvala lepa. Stara sem 52 let in se že 11 let borim z nedoločenimi bolečinami. Šele zadnji 2 leti mi je bolj jasno, zakaj sploh gre. Imam torej kronične težave z zakrčeno diafragmo in iliopsoasom. Bolečina se razvije počasi v nekako 2 urah. Čutim pekočo bolečino okoli spodnjih reber ali pa gre globoko v trebušno votlino. Takrat mi stisne mehur, hodim kar naprej urinirati, želodec in še z različnimi položaji se seli sem ter tja, tudi v QL in erektorje. Najbolj bodi v sedenju in ležanju. Sem vedno bila športnica in zadnja 3 leta delam več kinezoloških vaj, vaje za fascialne linije ter dihalne vaje. Bolečine se 70% manjkrat pojavijo in tudi ko se pojavijo, so milejše ter simetrične, kar je dober znak. Se pa pojavijo, če sem nekaj dni bolj nervozna, plitvo diham in sem napeta. Strah, če dodam še težjo fizično aktivnost, se pojavijo bolečine. Vmes sem lahko tudi 3 do 4 mesece popolnoma v redu. Pomagajo mi dihalne vaje, pitje vroče tekočine, pogrejejo od znotraj globoke mišice, sproščanje, rahle fascialne vaje, samomasaž za visere, počitek 2 do 3 dni in sem v redu. Če mi sami ne uspe, grem k osteopatu ali fizioterapevtki, saj malo kdo zna odpraviti zakrčen iliopsoas in diafragmo.
kakšen je vaš pogled na to težavo. Dejansko vidim cel kup podpornega zdravljenja oziroma cel kup stvari, ki jih počnete zato, da bi bili bolje. Se pravi, ukvarjate se s stvarmi, ki vam olajšajo težave ali pa omilijo težave, in to predvidevam, da vam pobere kar konkretno število ur in tudi energije na splošno. Ne pripelje pa do dejanske ureditve stanja, in glede na to, da se s tem ukvarjate že 11 let, sicer ste dosegli kar konkretno izboljšanje, to je 70% izboljšanja, to ni mala stvar, se pravi, to je tudi velik uspeh. Samo po drugi strani pa v bistvu bi v času 11 let morali to že dokončno odpraviti, in seveda tudi temu pa tukaj ni tako. Torej, moj pogled na to stanje je, da dejansko s vsem tem, kar ste našteli, da počnete, ne odpravljate vzroka za težave, ki jih imate v zakrčenosti mišic v trupu, se pravi med trebušno, še posebej v trebušni votlini, bomo tako rekli, med trebušno prepono pa medeničnim dnom, ki v bistvu nastanejo takrat, kadar imate kronično povišano potencialno energijo, ki postane že toliko visoka, da postaja nevarna, in takrat se v bistvu ta bolečina, ki jo opisujete, da pride, da se razvije pekoča bolečina okrog spodnjih reber ali pa gre globoko v trebušno votlino, se na ta način v bistvu del te potencialne energije, ki jo imate v notranjosti trebušne votline, spremeni v bolečino in na ta način v bistvu zmanjšate napetost v notranjosti trebušne votline in prehodno uredite stanje, ga spremenite, ga izboljšate, samo ne ostane pa trajne spremembe. Se pravi, dejansko je okolje, v katerem živite ali delate, takšno, da kar naprej v vas sproža pretiran telesni odziv, pride do tega, da pretirano dvigujete napetost v trebušni votlini. To se pa zgodi takrat, kadar je oseba v okolju, ki njeno telo ovira, ogroža ali moti ali omejuje in se v njem ne počuti v redu. Se pravi, dejansko telo s tem pritiskom, ki ga ustvarja z dvigom mišičnih tonusov in potem skladišči življenjsko energijo v trebušni votlini ter s tem dviguje tlak v trebušni votlini in potencialno energijo v trebušni votlini, v bistvu ustvarja potencialno energijo in vam daje potencial, se pravi možnost, da uporabite simpatično vedenje, simpatičen način delovanja avtonomnega živčnega sistema in da z bojem ali begom vplivate na okolje, da ga spremenite, ali pa z begom greste ven iz okolja, v katerem se ne počutite v redu oziroma na vas deluje negativno in spravlja vaše telo v stisko. Seveda, če se to, ker se to verjetno dogaja že od majhnega naprej, ste se pač naučili to potlačiti, ustvariti temu primerno zakrčenost v trebušni preponi, v ramenskem obroču, prsnem košu, verjetno tudi potem dol v spodnjem, glede na to, da iliopsoas zraven v stegnih, notranjih stegenskih mišicah, sprednjih stegenskih mišicah še posebej. In seveda pri iliopsoasu pa takih bolečinah, ki jih vi navajate, ko delam s strankami, ki imajo tak vzorec bolečin ali pa kronično ponavljanje takih bolečih stanj, je vedno prisoten strah pred potjo naprej. Ker zakrčen iliopsoas v bistvu pomeni, da se oseba ne upa, ne zna ali pa ne more narediti dokončnega koraka naprej in z kratkim in napetim trebušnimi mišicami in iliopsoasom dejansko se izkrajša korak in se ne more od noge odriniti naprej v nekaj novega, v prihodnost, v drugačno prihodnost, in pol se ji v bistvu skrajša korak in hodi vedno bolj na kratko,
taka oseba pa v bistvu drobi in skozi nekaj spreminja, pa dodaja, pa milijon stvari poskuša, ampak ne naredi pa tistega odločilnega koraka, da bi presekala in rekla, ok, zdaj pa to tako naprej več ne gre in grem zdaj pa v drugačno smer. In ker tukaj v bistvu vse to, kar ste napisali, da počnete, da kontrolirate bolečine, da niso premočne ali pa da so kakor toliko v redu, je toliko enih stvari, ki jih dodajate v svoje življenje, da bi se potem po zakonu o ravnovesju morali vprašati, kaj bi morali pa iz tega ven vzeti, da bi odvzeli, sprav, ne kaj naj dodam, da mi bo bolje, ampak kaj naj odvzamem, da mi bo bolje, ker je tukaj, mislim, da bistveno večji problem, oziroma še bolj natančno, kaj naj pustim za seboj, da mi bo bolje v prihodnosti. In to je spet pustiti nekaj za sabo, je pa spet povezano s tem, kako narediti korak naprej ali stran od tam, kjer sem, ali v tem, čem sem. Tukaj govorimo potem spet o begu ali pa premiku. In zakrčenili obsojas seveda omejuje, hkrati pa tudi diafragma, ne? Ker diafragma ima zelo velik vpliv na premikanje prsnega koša. Premikanje prsnega koša ima pa zelo velik vpliv na to, kakšen korak imamo, kako hodimo, ali nam je korak dolgi, ali nam je korak kratek, ali nam je korak siguren, ali nam je korak nesiguren, smo odločni, ali smo prestrašeni in tako naprej. In recimo, če boste šli k učitelju 3. ali 4. stopnje na aktivno individualno obravnavo, seveda vam bo lahko pokazal, oziroma vam bo lahko skozi protokol 7 ali pa protokol 8 pomagal sprostiti iliopsoas in trebušno prepono kot tako, da boste pa lažje tudi stopili naprej in boste v bistvu lahko začutili sploh, koliko sami sebe s to kronično zakrčenostjo in podzavestnim strahom pred odločitvami, dokončnimi dejanji in temu, da je pač v določenem trenutku potrebno določeno vedenje, določen odnos, takšen kot je, če je neustrezen, pustiti za sabo in ga spremeniti v drugačnega, ga pa prekiniti. In seveda potem bo tudi vsa to podporna dejanja, ki jih imate cel kup, vedno manj potrebna, ker boste svoj čas pa pozornost dejansko usmerjali v to, da bi uredili in odpravili tisto, kar je v resnici problem od spodaj, v temelju, in potem boste manj časa usmerjali ali pa osredotočali v to, kaj še narediti, da me ne bo bolelo, čeprav vas v bistvu telo konstantno sporoča, da stvari niso v redu in da na tak način, kot je, tudi ne morejo biti v redu. Oziroma ne bojo v redu. Še tretje vprašanje. Jaz in moja žena imamo v tem letu oba težave s srcem. Stara sva 46 in 41 let. Ženi so na preiskavah ugotovili, da ima na srcu odprto ovalno okno in anevrizmo v možganih. Že več let se spopada tudi s hudimi migrenami. Ima tudi endometriozo. Jaz imam diagnozo paroksizma atrijske fibrilacije. Danes so mi opravili že 3. elektrokonverzijo in čakam na datum za katetersko ablacijo atrijske fibrilacije. Kaj bi po vašem mnenju in vaši metodi AEQ lahko povzročilo omenjene težave? Težave s srcem kot takim ali pa z delovanjem srca so v bistvu spet povezane s tem, kako premikamo ali pa kako je oseba učinkovita v premikanju potencialne energije po telesu, ki je shranjena v krvi. Se pravi, ker kri kot taka je tekočina, ki ima visoko potencialno energijo in omogoča delovanje vseh tkiv v telesu, ki pa s svojim delovanjem v bistvu to potencialno energijo, ki jo kri pripelje do tkiva, spremenijo v toploto ali pa v kinetično energijo in s tem
v bistvu omogoča, da oseba funkcionira, da živi in da deluje kot živ sistem. To pa pomeni, da zna čutiti, v kakšnem okolju je, kako se počuti, kakšna je, kaj lahko naredi, kaj ne more narediti, kakšna je sedanjost, kakšna je prihodnost, kakšna je preteklost in kako v bistvu lahko z svojimi vzorci, navadami in razumom ter zavestjo ter kreativnostjo in kroničnostjo funkcionira, da izboljšuje se pravi stanje, v katerem živi, ali pa da vsaj vzdržuje neko normalno homeostazo, v kateri se počuti, bomo rekli, tem dobro. In zdaj tukaj pri odprtem ovalnem oknu dejansko to ni tak velik problem, oziroma mislim, da ga ima okrog četrtine ljudi, itak pride do milejše neučinkovitosti pretoka krvi v srcu. Običajno nastane zaradi tega, ker otrok v otroštvu kot tak ni imel primernega miru, primerne umirjenosti in seveda pride do povišanih pritiskov, ki potem seveda odpravijo ali pa negativno vplivajo na strukturo srca, kar pomeni, da je mogla biti tudi funkcija srca dlje časa nepravilna. Sama anevrizma je pa spet povezana s tem, da je potencial ali pa pritisk krvi, ki pride v možgane, povišan in se ne spremeni v primerne misli, primerne odločitve, primerna dejanja, ki bi lahko potem osebo peljala v to, da bi bila bolje, da bi znala tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, urediti. In pride potem do razlike v pritiskih, se pravi, da je pritisk znotraj ožilja v možganih višji kot pa pritisk okoli. Se pravi, da energija, ki jo kri pripelje v možgane, jo možgani ne uporabijo, se pravi, ostane dejansko znotraj ožilja in je energijska raven energije v možganskem tkivu nižja kot znotraj krvnih žil in zaradi te neenakosti v pritisku seveda pride potem lahko do razširitve žil, tako kot recimo, če imate napihnjen balon na določen tlak, pa znižate tlak okrog balona, se bo pač, čeprav bo tlak v balonu ostal enak, se bo balon razširil in seveda, če dosti znižate tlak okrog balona, lahko balon tudi seveda poči. In tukaj v bistvu kaže na to, da telo pošilja v možgane bistveno ali pa za dosti več potencialne energije, kot pa potem oseba lahko svojimi možgani to potencialno energijo, ki jo kri ima, spremeni v kinetično energijo, ki v bistvu nastane, ko se električni impulzi med nevroni preko sinaps v bistvu omogoča delovanje možganov in zdaj ta prehajanje, premikanje električnih impulzov znotraj nevronskih mrež je v bistvu kinetična energija in če hočete imeti kinetično energijo, morate imeti najprej pa seveda potencialno, kar pomeni, da oseba ne sme, ne more in ne zna primerno uporabljati možgane zato, da bi potencialno energijo, ki jo ima v telesu, uporabila za dovolj jasno mišljenje, dovolj kreativno mišljenje, dovolj to, da se začne zavedati, kaj se dogaja, zakaj se dogaja in kako to spremeniti. In potem seveda pride do določenih misli, ki vodijo v določene odločitve in seveda naprej v določena dejanja. In ta dejanja so pa pol tista, ki so lahko problematična, zato je potrebno zmanjšati kvaliteto delovanja možganov, se pravi, da naredimo neke vrste možgansko meglo, ki pa seveda potem sproži različen tlak in lahko pride do aurizme. Zdaj, sem spadajo potem logično tudi hude migrene, ker migrena je po AEQ metodi dejansko energija, način, kako se oseba osami, kako naredi karanteno,
kako se loči, kako loči sebe od okolja, zaradi tega, ker ko ima nekdo hudo migreno, je kaj, pusti ga pri miru, v bistvu hoče, da ga pustijo pri miru, niti ni sposobna za nobeno komunikacijo, niti ne more reševati problemov, niti ne more razmišljati o problemih, ampak v bistvu se umakne v neko v osamo, naredi distanco med sabo pa med drugimi ljudmi, kar seveda njeno nemoč in zagrenjenost ter obup ali pa otožnost, ki jo ima v sebi že odprej, samo še povečuje in jo dela vedno bolj neučinkovito funkcioniranje in reševanje problemov, kar seveda se potem stopnjuje v vedno večje težave, ne. Zdaj, v prid temu, kar sem prej razlagal o različnem tlaku v krvi, v možganih in v samem možganskem tkivu okrog samih možganov, govori v prid tudi endometrioza, ki je pa skoraj vedno nastane zaradi dolgotrajno zelo močno povišanega tlaka v trebušni votlini, ker visok kronično povišan tlak v trebušni votlini je neprimeren za žensko trebušno votlino, zaradi tega, ker so rodila, ki jih ima ženska v trebušni votlini, za razliko od moškega, ki jih ima izven trebušne votline, zelo občutljiva na povišan pritisk in ne prenesejo dolgoročno, kronično povišanega tlaka v trebušni votlini. In zdaj, če je stanje, funkcija trebušne votline z previsokim tlakom kronična, potem more priti do kronične spremembe trebušne votline in seveda potem je tendenca, da če ima ženska tak tlak, tak vzorec pritiska v trebušni votlini kot moški, potem ne more imeti noter ženskih organov, rodil in morajo iti potem ta rodila pride do deformacije. O tem sem že tudi razlagal v, mislim, da že večjih podobnih vprašanjih na to temo v prejšnjih oddajah. In zdaj seveda potem se to tudi izloči ven oziroma odstrani iz telesa, kar pomeni, da ženska dobiva vedno bolj moškemu podobno trebušno votlino, kar je pa seveda posledica tega, da se tudi ona sama vede, da se je vedla v preteklosti preveč po moško oziroma premalo po žensko. In če ima oseba visok pritisk v trebušni votlini, potem je seveda tudi potencial krvi, ki jo ima, povišan in je tudi pritisk krvi, ko pride v možgane, višji, ker visok pritisk v trebušni votlini ima funkcijo, da vas spodbudi, da vam da možnost, da izločite še dopamin in da potem v bistvu iščete rešitev, najdete rešitev, uporabite rešitev, izvedete rešitev in rešite problem. In s tem, ko rešite problem, se seveda pritisk v okolici zmanjša, manj stvari vas moti, ovira, ogroža in omejuje in potem pade tudi tlak v trebušni votlini in potem ni več energije ne za aneurizmo v možganih, ne za migrene in endometrioza nima več nobene podlage, ker je v bistvu tlak v trebušni votlini znižan. Seveda zdaj, če je bilo to že upravljeno, pa rodil ni več oziroma so delno odvzeta, se jih nazaj ne da dati, ampak da se pa zmanjšati težave in odpraviti problem, ne? Ker zdaj tudi, če ženska še zmeraj ima kronično povišan tlak v trebušni votlini, se bojo navkljub temu, da opravijo poseg in odstranijo jajčnike ali pa katerikoli drug del ženskih rodil, je to samo kratkoročna rešitev, ker se bo v bistvu problem prenesel na kater drug organ v trebušni votlini. Ne, pri atrijski fibrilaciji je pa v bistvu podobna situacija, samo da je tukaj problem omejen oziroma večji v prsnem košu, se pravi tlak, pritisk v prsnem košu je povišan, previsok, kar pomeni, da oseba v bistvu je potencialno energijo iz trebušne votline že prestavila v prsno votlino in je tam pripravljena za to, da se jo transferira naprej v obliki kinetične energije skozi ramena v roki, kjer z rokami naredite določena dejanja, ki urejujejo tisto, kar vas moti, ovira, ogroža in omejuje.
ali pa skozi vrat v obraz, ali skozi glas, da verbalno izraste skozi oči, kot sem v odgovoru na prvo vprašanje že glede škilavosti razlagal, skozi oči izraste ta čustva, ali pa skozi izraz na obrazu, ali pa kombinacija vseh teh treh stvari. Zdaj, če tega ni, če te sposobnosti oseba nima, ali se je mogla tega odvaditi, ali je imela neprijetne ali pa slabe izkušnje z enim od staršev, ki ni znal, ali pa obema, ki nista znala agresivnega vedenja, agresivne kinetične energije primerno uporabljati, potem seveda zadrži to energijo v sebi, jo ne da ven, zadrži stvari v prsnem košu, kar pa seveda bistveno spremeni funkcijo prsnega koša, bistveno spremeni povprečen tlak in absolutno razliko med najvišjim tlakom, ki ga imamo pri polnem vdihu, pa najnižjim tlakom v prsnem košu, ki ga imamo pri polnem vdihu, kar seveda vpliva tudi na delovanje srca in lahko vodi do aritmij, fibrilacij in podobnih težav vezanih na to, predvsem zato, ker samo dihanje ter sprememba volumna prsne votline odločujoče vpliva na srčni utrip, definira tudi, kakšen imate HRV. In seveda takšno stanje in zakrčenost, zadržanost, kronična povišanost napetosti v prsnem košu ter nezmožnost narediti dokončen izdih, da dejanje naredim do konca, da grem pa naprej, podobno kot pri vaši ženi, sem da ona ima ta del bolj usmerjen v noge, vi pa v zgornji del telesa, ker je spet logično, ker ženska v bistvu deluje primarno dol proti tlom, moški pa gor proti glavi. Pride tukaj, da je pri enem in pri drugem so te težave vezane na nezmožnost primernega in dokončnega urejanja stvari, ki vas motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo, in potem se spremenijo v kronične težave. Te kronične težave pa potem spremenijo funkcijo, ki potem mora spremeniti tudi strukturo, in potem pride do vsega tega, kar ste navedli. Tako da pri AIQ-ju se s tem ukvarjamo na način, da ne gremo, seveda to ne zdravimo, ker AIQ ne zdravi nič. AIQ v bistvu uči, kako lahko začutite, dojamete, sprejmete, izveste, se naučite opazovati, kaj se v resnici dogaja v večji globini, da začnete čutiti tudi, kako vaš podzavesten del deluje, ker pri večini ljudi je glavni problem ta, da enačijo same sebe z zavedanjem samega sebe. Večina ljudi se pa danes samega sebe zelo slabo zaveda in hkrati pa ne glede na to, koliko dobro se zavedate samega sebe, vsaj 80% vsega, kar se dogaja z vami in kaj počnete in kako nekaj počnete, če hočete ali pa nočete, izvaja vaša podzavest in stari možgani. In v bistvu, če tega ne poznamo, oziroma če imamo močno senzorno-motorno amnezijo vmes, se niti nam za veliko stvari ne sanja, kaj počnemo, in nimamo nobenega nadzora ali pa zelo slab nadzor nad čustvi druge stopnje, in smo potem kronično neučinkoviti, ter se nam problemi kronično ponavljajo, in če se nam problemi kronično ponavljajo, se prej ali slej zgodi tudi to, da se v telesu ustvarjajo kronični problemi. Se pravi, to se da skozi učenje AIQ-ja lahko začnete bistveno bolj razumeti in čutiti, kakšni so od spodaj vzroki za taka stanja v telesu, in potem z načrtnim vplivanjem na te vzroke in dvigovanjem čustvene zrelosti in učinkovitosti lahko začnete postopoma spreminjati pritisk v trebušni votlini pri ženi, pri vas pa v prsnem košu, čeprav seveda tudi v prsnem košu izvor pritiska povišanega tlaka v prsnem košu je glitko v trebušni votlini, in bolj, ko boste znala oba izražati in učinkovito uporabljati čustva za urejanje težav, pa bolj, ko boste lahko sploh videla te težave in jih definirala, kakšne so in zakaj se lahko že več generacij ponavljajo v vajinih družinah, bolj jih boste lahko
postopoma v nekaj letih konkretno spremenila, ker bo tudi blagodejno in koristno vplivalo na stanje obeh, tako vašega kot njenega srca. Toliko za danes, bil sem malo daljši, ker so bili dosti kompleksni dosti kompleksna in zahtevna vprašanja, tako da upam, da vas nisem dolgo času, pa da bo kaj od tega, kar sem povedal, bilo vam v korist. Če vam bo, lajkite, pa subscribite se, da boste imeli boljši dostop do odgovorov in tudi do stvari, ki jih pripravljamo za v prihodnje. Tako da, hvala lepa za danes in se vidimo naslednji petek.